Kako blagoden je vpliv domačih živali na počutje človeka, dobro vedo v Dosorju, ki mu lahko poleg družinam in ženskam prijazno podjetje, nadanemo še naziv živalim prijazno podjetje. Stanovalce v Dosorju so namreč osrečili z druženjem z različnimi domačimi živalmi in jih obenem povezali še s kulturo in profesionalno fotografijo. Fotografije so namreč v petek razstavili v avli Dosorja v Radencih. To je tista pika na i, kjer je pokazano, jaz upam, da s fotografijami, kar so stanovalci doživeli. Kako so se stanovalci odzvali na idejo oziroma ko ste jih seznanili, kaj boste pravzaprav počeli? V bistvu mene je zelo pozitivno presenetil odziv tako stanovalcev po eni strani, po drugi strani pa tudi zaposlenih. Ne? Ker tudi marsikateri zaposleni je pripeljal svojo domačo žival, ne? In je bil ta preplet dejansko širši, kot je pa mogoče tukaj videti. Ne? Kako se pa so odzvali konkretno stanovalci na živali? Kako vplivajo živali na njih? Ja, živali dejansko zelo blagodejno vplivajo, ne? In zato tudi mi v Dosorju poskušamo čim večkrat pripeljati živali in omogočiti, da se družijo z njimi. Veliko krat so nam pomoč tudi svojci, ki prihajajo na obisk svoje domače živaljo, ne? In potem nevede popestrijo dam tudi nekomu drugemu in marsikomu pripomorejo k boljši in lažji socializaciji pri nas v hiši. Imate mogoče tudi stalno kakšne živali tukaj v Dosorju? Ja, imamo. V bistvu imamo hišno muco in pa trenutno enega kuška. Pa mogoče še v prihodnosti nameravate oziroma si želite kakšnega podobnega sodelovanja? Ja, s Štefi smo v bistvu dogovorjeni, da smo začeli projekt Živali za ljudi, kar pomeni, da se enkrat na mesec srečamo v manjši skupini in imajo stanovalci možnost nekaj prijetnih trenutkov preživeti z živaljo. Vsaj kot vemo, marsikdo je tudi prej, preden je prišel k nam, bil stik z živaljo, mu je to ogromno pomenilo in mi želimo, da ta stik, ne, ta vpliv blagodajni, kot sve prej rekla, ostane. Ne. Fotografinja Štefi Praprotnik-Borko je tudi leto že tradicionalno izvedla fotografiranje stanovalcev s svojimi najljubšimi živalmi. Na 33 odličnih fotografijah v glavnih vlogah nastopa 36 stanovalcev, 12 psov, 4 mačke in celo ribica. Vsa zgodba se je začela leta 2014, ko je direktorica prisluhnila moje želje. Imela sem idejo, da bi dopolnila svojo serijo, ki sem jo takrat delala, oziroma začela delati, za mojstra fotografije in sem jo prosila, če bi mogoče ona bila pripravljena z stanovalci sodelovati. Pa je to naletelo na zelo plodna tla. Pokazala je veliko mero razumevanja in veliko zaupanja pokazala name kljub brez referenc nekih mojih. In zgodba se je začela. Stanovalci so se zelo odzvali na to, pokazali so voljo za srečanje z živalmi. Nekaj kuškov oziroma nekaj živali redno prihaja v dom in nekaj od teh sem si tudi sposodila za ta fotografiranja, nekaj pa smo jih tudi pripeljali, ker v projektu je sodelovalo 12 kuškov, 4 muce in zlata ribica. In smo si jih potem sposodili. In ta moja doživetja tega fotografiranja so izredno pozitivna. Naletelo je na res neverjeten odziv. Ljudje so pokazali toliko nekega veselja, radosti ob vsem tem. In jaz sem v teh trenutkih lovila te iskrice v očeh v fotografski objektiv. Te iskrice, ki so nastajale, ko so se srečali ljudje z živalmi. In ko vidiš te iskrice v očeh, potem vidiš, da je še volja do življenja, da je še pot. In to je tudi mene gnalo v življenju naprej in me še vedno žene naprej. Tako da sem vesela, da sem del te zgodbe, da sem lahko to delila z vami. Jaz upam, da bomo to še mogoče nadaljevali na kakem drugem nivoju, ker stanovalci so pokazali željo, da bi se še vedno dobivali živalmi in zato smo oblikovali eno skupino živali za ljudi, kamor smo povabili lastnike živali, prostovoljce, ki so se pripravljeni družiti s kuški in z starostniki in tako ta zgodba dobiva neko novo dimenzijo.
S fotografijo se ukvarja že leta in leta, nanizala pa je mnoge fotografske dosežke. Štefi Praprotnik Borko, doktorica veterinarske medicine iz Gornje Radgone, ki dela kot specialist male prakse v veterinarski bolnici Lenart, se s fotografijo ukvarja od leta 2007, bolj resno pa od leta 2008, ko je s prijatelji soustanovila fotoklub Proporcijo divina v Gornji Radgoni. Sprva se je ukvarjala s popotno fotografijo in krajino, sedaj pa tudi s portretom, aktom in dokumentarno fotografijo in znotraj tega še posebej s tako imenovano socialno fotografijo. Razstava Sinergije, ki jo odpiramo danes, je že njena deveta samostojna razstava. Sodelovala pa je tudi na več kot 250 skupinskih razstavah doma in po svetu. Za svoje fotografije je prijela že 97 nagrad, od tega 26 zlatih medalj in eno nagrado za najuspešnejšega avtorja salona. Na podlagi uspehov je Fotografska zveza Slovenije leta 2014 podelila najvišji razstavljavski naslov Mojster fotografije Fotografske zveze Slovenije. Svetovna zveza za fotografsko umetnost, FIAP, pa lani kot prvi slovenski fotografini naziv Excellence Platinum oziroma platinasti odličnik, kot naziv prevajamo mi. FIAP jo je leta 2014 uvrstil med 20 svetovnih fotografin za razstavo Women, Photo Art and FIAP, s katero se je predstavljal po svetu. Bila je tretja neuspešnejša razstavljalka Fotografske zveze Slovenije za leto 2012 in 2014 in neuspešnejša za leto 2013. Njen posnetek Grandmother's Companion, babičin prijatelj, pa je Fotografska zveza Slovenije proglasila za neuspešnejši posnetek leta 2012 in 2013. In prav ta fotografija je spodbudila avtorico, da je nadaljevala delo na temo odnosa ljudi, predvsem starejših in nemočnih, do živali. Kar jo je končno pripeljalo tudi v Dosor, kjer je v zadnjem letu in pol v dogovoru z vodstvom doma obiskala z domačimi živalmi več kot 37 stanovalcev in ta srečanja fotografirala. Fotografije teh srečanj razstavlja danes na tej razstavi, ki jo je pomenljivo poimenovala Sinergije. Obiski živalmi, pa čeprav kratki, so prinesli vsak dan stanovalcev dobrodošlo spremembo in popestritev. Ob srečanju živalmi so se obudili spomini, raznežila srca, razveselile duše, izpolnile želje. Stanovalci so se teh srečanj veselili in nekateri se na njih tudi posebej pripravili. Zavezali so si kravato, uredili frizuro, oblekli najljubšo obleko. Druženje avtorice z ljudmi in živalmi je bilo enako, ali pa celo bolj pomembno kot fotografiranje samo. Spletle so se sinergije med ljudmi in živalmi, pa tudi med ljudmi in Štefi. Sinergiji med Štefi in živalmi ni bilo potrebno spletati. Te enostavno obstajajo. Fotografsko gledano je razstava nekoliko specifična. Saj ni selekcionirana po strogo fotografskih principih, pač pa se je avtorica zavestno odločila, da bo predstavila po eno fotografijo vsakega portretirca iz tega doma, pa čeprav morda malce na škodo pestrosti in raznolikosti, morda celo same umetniške vrednosti postavitve. Tukaj mislim predvsem na to, da ni vključenih najboljših njenih posnetkov, ki so nastali izven Dosorja, in na to, da število del presega velikost razstaviščnega prostora. Zaradi tega je morda primernejši izraz kot fotografska razstava, da je to fotografski esej. Z dokumentarno in še posebej poudarjeno socialno tematiko, kjer pa je avtorica spretno uskladila in vkomponirala v celoto vsebino in obliko, kar je predpogoj, da je fotografija lepa in dobra, in to kljub temu, da to v tej zvrsti fotografije ni niti tako nujno potrebno, saj je tukaj pomembnejše, kaj slike prikazujejo, kot to, kako to prikazujejo
oziroma je najpomembnejše sporočilo, ki ga fotografija sporoča gledalcu. To pa je v tem primeru večplastno in ga lahko razumemo dobesedno, alegorično, didaktično ali konceptualno in seveda zelo individualno. Da se doseže popolna oglašenost oblike in vsebine na fotografiji, seveda ni čarobne formule. Pač pa obstaja mnogo načinov in pristopov, ki naredijo avtorja drugačnega in svojstvenega in ga pod izdelek tudi podpišejo. In Štefi se je pod to razstavo podpisala z velikimi črkami. Navdušena fotografinja je v objektiv ujela trenutke, ki dokazujejo, kako prisotno živali pozitivno vpliva tudi na počutje stanovalcev doma. Zelo lepo, zanimivo in rada tudi se sodelujem, če se le da. Imate tudi živali verjetno radi? Ja, zelo. Skoro živali pa ste slikali? Z eno ptičko imam tam gore na sliko. Kakšni so bili občutki, večkrat pa so iščejo živali? Ja, dobre občutke, zdaj, mislim, prijazno vse skupaj, živali so tako nekako prilagojene tudi na to. Pa kako živali vplivajo na vas, vam polepšajo dan, ko pridajo na obisk? Ja, seveda, imam tisto vedno pred očmi pa v glavi, kako je lepo bilo srečanje s živaljo. Kako je bilo na fotografiranju? Zelo lepo. Se zahvalim naši fotografini, ker se je precej potrudila z nami. Ni bilo prav tako, ne tako, tako, dokler ni bilo ta pravo. Drugač pa zelo prijetno, zelo prijetno. Kakšni so bili občutki, ko ste se slikali s živalmi? Igralo je srce. Vesela, vesela. Čudovito, kaj ne povem. Živali vas tudi večkrat obiščajo. Kako se takrat počutite? Kakšni občutki? Takoj pristopim živali, žival čuti, da ne misliš nič, da ga ne sovražiš. Imela sem tudi jaz ptičke domače, ne domače, prave. Sem jih kupila, 6 let sem jih imela. Čudovite ptičke, takrat sem dobila največ ljubezni do živali. Kako je pa bilo na samem fotografiranju? Je bilo težko pozirati? Skoraj da malo, ker fotograf zahteva svoje, ne? Drugač pa prijetno. Živali so vas ubogale? Ubogale, preveč. Razstavo si lahko ogledate še ves mesec v Avli Dosorja, obenem pa lahko ob kakšnem čaju ali kavi tudi vi doživite prijetno vzdušje v domu.